Ta pomlad je tu in z njo tudi številne spremembe. Mnoge se vršijo tudi na naših cestah, s tem, ko v promet vstopajo vozniki motornih koles in koles z motorjem. Gotovo ste jih že zaznali, ko so brzeli mimo vas v teh še posebej sončnih in toplih dneh. No, previdnost, vzajemno spoštovanje in zavedanje, da nismo sami udeleženi v prometu, je prvi napotek za vse nas. No, veliko več pa skupaj z našimi gosti, ki so že pripravljeni na štart. Z nami sta Mitja Palčič, komandir postaje prometne policije Koper, ter inštruktor vožnje Dario Benčič. Svoje konje bo to jutro brzdal tudi Daniel. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Torej, imamo kakšno pameten napotek za vse, ki so se že znašli na cestah in se še bodo v teh lepih sončnih dneh? Ja, prav gotovo imamo. Se pravi, naš slogan je še zmeraj strpno in po pameti. Stvari se zdaj nekako hitro prebujajo iz zimskega spanja, tako se prebujajo tudi motoristi. Voznik je eno slednjih vozil, ne, in tu potem začnejo prve težave, s katerim upam, da bomo danes našli pravi recept in bomo več kot kakšno težavo skupaj poskušali rešiti. Kako torej povečati to dovzetnost za vse udeležence v prometu? Ja, sigurno, v letošnjem letu sta že dva vikenda bila udarna, tako da lahko rečemo, da je bilo že polno motoristov in seveda s tem smo se tudi mi pripravili in začeli opravljati dela kontrole. Moram pa povedati, žal, da smo imeli že tudi prometno nesrečo, ker je potnica podlegla poškodbam. Se pravi, naša prisotnost bo sigurno skozi na cesti. Daniel Kerševan v ta motoristični duh, ne, živi že vrsto let. Kako torej premagati vse te strahove in kdaj vožnja postane užitek? Ja, dejstvo je, da se prebujemo, res je, pomlad je tukaj. Obžgemo, po domače povedano, naše motorje. Vožnja postane užitek, ko dejansko mi obvladamo motor. Ne motor nas. To je kar pomemben faktor, iz prakse govorim, ne? Zato jaz mislim, da tu gremo korak po koraku. Iskreno povedano, res da sem dosti let že motorist, ampak s pomladi ga ne obvladujem tako, kot ga recimo v sredini sezone. Zato priporočam, da gremo res počasi, štartamo tako, bil nekaj z nekim zmernim načinom pristopa do motorja. Vsi trije imate za seboj že številne prevožene kilometre. Kako pa se zadeve lotiti v primeru, da smo popolni začetniki, tudi kot recimo nekdo, ki se priključi nekomu, ki naj bi obvladal motor? Aha, glede, tle je izrednega pomena, da kupimo svojemu znanju in svojim spretnostim tudi primeren motor. Ne, tle že v štartu ne smemo faliti, ker potem nas čaka dolgoročna mučna pot in preden bomo, recimo, če si kupimo izredno močan motor, potem ne bomo kos in s tem si bomo sami iskali težave. Ne. Se pravi, idealno je, kot sem že prej na hitro omenil, v eni knjigi zelo dobri, predlagam vsem voznikom enoslednih vozil, da si jo mogoče kupijo, to je magisterij varne vožnje, v kateri piše, da vožnje motorja je kot gradnja stanovanjske hiše. Najprej zgradimo trd in varen temelj, potem počasi gradimo in na koncu še streha. To gre počasi. Tega se ne da kupiti, znanja se ne da kupiti, treba delati kilometre. Najbolje je to, da pod nadzorom nekega, ki to dobro ved, da nam vse tiste majhne pasti, ki so prisotne pri tem, na nek dostopen način razloži in potem je to vse skupaj dosti lažje. In zato se tudi trudite s preventivo? Seveda, mi vsako leto organiziramo preventive. Že tradicionalno imamo preventivo policijska izkušnja kot nasvet, kjer voznikov enoslednih vozil podajamo te izkušnje, ki jih pridobivamo na samem terenu. Tako da bi lahko rekel, da bomo letos prvič imeli preventivo 12. aprila v Kopru na parkirišču pred Bonifiko, 21. aprila pa v Postojni pred PTC Primorko, tako da vsi motoristi so vabljeni, dobili bodo izkušnje, lahko bodo poskusili poligon, ki bo postavljen in naši inštruktori jih bodo z veseljem in podajali te izkušnje. Daniel, se vi kot motoristi radi priključite tovrstnim srečanjem ali nekako zadovoljujete svoje potrebe v okviru svojih društev in klubov? Zaenkrat moram reči, da smo kar vsako leto z njimi. Čakamo
da vidimo ta datum. In kar v nekem velikem številu, vsaj z naše strani našega motodruštva, smo prisotni. Kaj pa sicer, kakšne so koristi recimo teh vaših srečanj? Gotovo se tudi družite, sploh če je motor taka specifika, kot je tale tu. Ja, jaz smatram vsaj osebno društvo kot družina. Načeloma so to vezane generacije, enak način razmišljanja, predvsem druženje. Torej, vsi vemo, da v vsak danu smo dokaj pod nekim presingom in je ta način, torej to druženje z motoristi, mislim, se odklopimo in vzememo si čas dobesedno zase. Torej, znebite se pritiskov in uživate in to tudi skupaj s svojimi najbližjimi. Torej, tukaj stopajo vnovič, bom rekla, v igro prijatelji, partneri ali kakorkoli. Kako pristopiti v tem primeru, zato da se na koncu vsi počutite ugodno? Aha. Mogoče opozorilo društvom in vsem ljubiteljem, ki se jih mogoče zbere večja skupina. Ne? Priporočam, da je vedno prvi nas bo to vodja ali pa nekdo, ki ima največ izkušenj in on potem diktira tempo, vozi, pazi na omejitve in tako naprej. Največja napaka, ki jo pa lahko naredimo, je to, da onega najbolj izkušenega motorista, ki je mogoče prišel na zadnje v klub ali pa ima najmanjše število prevoženih kilometrov, damo zadnjega. Takrat ga že počasi napeljujemo v bližino krsta, ker zahteva voznika, ki je zadnji, potem njega na cesti pričakuje dosti več stvari kot recimo prvega. Ne? Zaradi tega apeliram, tak voznik, ki je še mogoče neizkušen, naj bo takoj za vodjo. Tlele, ko se pogovarjamo od samih začetkov še vedno, ne, bi rad povedal tudi in upozoril se starše, kajti ravno na Primorskem oziroma obali so težave z enoslednimi vozili, predvsem kolesi s pomožnimi motori. Vidimo, da imajo znake 25 km na uro. Mi pa pri samem nadzoru ugotavljamo, da so predelani. Torej, vsem staršem bi rad položil na srce, da ko kupijo tak motor, naj kupijo tudi čelado in naj skrbijo in kontrolirajo svoje otroke, ne? Ker dostkrat so udeleženi tudi v prometnih nesrečah. K temu se še vrnemo, ampak še prej k tem užitkom. Vsak motor ima za seboj tudi neko karizmo, tudi stil oblačenja vidimo, način življenja verjetno. Kaj žareva to, Daniel? Res je. Moj motor je neka specifika. Jaz mu rečem, da sem si ga personaliziral. V bistvu vsak motorist si personalizira svoj motor po svojih internih občutkih. Jaz mislim, da tak motor je zame v redu in to je to. Ne, zdaj, če bi imel cestnega motorja, bi bil mogoče sigurno drugače oblečen, pa v nekem drugačnem duhu tudi razmišljal o samem motorizmu. Jaz pa pač drugačen. No. In kako razmišlja nekdo, ki vozi to mrcino? Predvsem nima v glavi hitrost. Ne, to mogoče za njih je kar dober faktor. Cilj je res ta užitek, cilj je obvladovanje motorja. Ne da motor, kot sem rekel prej, obvladuje tebe. Cilj je ta, da mu zaupaš in da se nekako z njim vliješ v teh ovinkih in cesta, ki jih imamo na razpolago. To bi lahko je še dodal, da tudi jaz opažam pri policistih na naši postaji. Ne? Kolikor se je začelo sonce kazati, so že začeli, kdaj bomo začeli z kondicijsko vožnjo, da grejo čim prej. Kajti, sigurno, prometnik ne more biti vsak policist. In tega se vsi zavedamo in to se kaže ravno v tem, da enostavno težko da zdržijo brez motorja. Zato je zdaj na mesto verjetno vprašanje, koliko se pravzaprav zavedamo motoristov na cesti. Tukaj imamo voznike avtomobilov, drugih še prevoznih sredstev in včasih se je kar težko zavedati, da je še nekdo z nami. Aha, tako je. Čim prej moramo sprejeti dejstvo, da na cesti več nismo sami. En kup nas je, skuteristi, mopedisti, rolerji, pa mogoče od starejših nonotov in nonotov, ki mogoče malo slabše vidijo, slišijo in tako naprej. Se pravi, je zelo pestro, ampak dokazuje na dejstvo, da nismo sami. To pomeni, da več kot nas je, večja je možnost, da se pripeti
kakšen pripetljaj, ne, in potem se skupaj se lahko konča za prometno nesrečo. Se pravi, kot sem že na začetku povedal, strpno in previdno pomeni to, da moramo biti motoristi tudi vidni. Vete, tudi za nela smo dali na naš motor danes na svetleč brez rokavnik. Zadnje leta trendi nakazujejo na to, da tudi proizvajalci izdelujejo temnejše motorje, se pravi črne barve, mat barve, potem je še črn kombinezon in črna čelada. Kaj to pomeni? To pomeni, da smo izredno slabo vidni. Za nas in za našo varnost je izrednega pomena to, da nas drugi opazijo. En kup motoristov konča ob cesti ali pa ob vozilu zaradi tega, ker je izsiljen, ampak to na koncu nič ne pomeni. Ne? Kaj se zgodi? Prvi sumrak, se pravi še mogoče po noči, črna barva, črna čelada in to mogoče nekdo, ki malo slabše vidi in že sami izzivamo nesrečo. Zaradi tega tudi, če so ti trendi izredno popularni, naj bo vse en del, ki ga imamo oblečenega, naj bo pač žive barve, da nas drugi udeleži cestnega prometa lažje opazijo, lažje zaznajo, ne, in nas potem mogoče tudi drugače spoštujejo. Da smo torej bolj vidni. Počasi bomo strnili, potegnili črto pod vse, kar smo povedali. Težko je v tako kratkem času dati toliko napotkov, pa vendar. Verjetno odgovorni motoristi ste, so, že naredili vse, kar je potrebno, pa vendar še kaj, kar je posebej dobro opozoriti. Jaz sigurno, v začetku sezono je potreba pogledati svoje motorje na pneumatike in seveda paziti na vse, kar na zavore preveriti in pa paziti na vozišče, kajti asfalt je še mrzel, pneumatike niso oprijemljive in seveda prilagoditi vožnjo, predvsem počasi. Daniel, to je že vse narejeno, ne? Definitivno. Tudi prvi Giro, da ja. Rečem tako. Ja, že je bil prvi Giro, zdaj se že gleda, kje bomo naredili skupni z društvom, sicer malo dlje, mogoče na Hrvaško, ali na to, da so tam dokaj topla vremena in to je to. Super. Hvala za sodelovanje na postajo prometne policije Koper, odkoder sta se nam to jutro pridružila inštruktor vožnje Dario Benčič in komandir Mitja Palčič.